In pa predvsem hvala, ko ste v svojem govoru omenili, da je župan odvisen, ampak zadolžen in pa glavni, ki je odgovoren za državno varnost. Pa da je bil predolg, gospod župan, vaša sodelavca, gospoda podžupana, gospod direktor, en lep pozdrav v imenu vseh nas, ki smo danes prisotni tukaj, in pa seveda v imenu vseh prostovoljnih gasilcev naše gasilske zveze, preko 1100 nas je, ker se mi zdi, da je kar lepa številka. Moram se zahvaliti ob tej priliki za korektni odnos skozi vsa ta leta in predvsem zadnja, za dosledno izpolnjevanje pogodbe upravljeno gasilske javne službe in pa še predvsem za redno financiranje, kar nam nekje določa takšen ali pa primeren aneks, ki ga vsako leto podpišemo. Namreč gasilci smo od rednega financiranja nekje odvisni, da ta sredstva iz proračuna tudi uplemenitimo na svoj način, ker je v gasilstvu že splošno znano in da potem lahko uresničujemo svoje programe dela, ki si jih zadamo na začetku vsakega leta. Seveda je k temu treba dodati še dodatno sredstvo in naši gasilci to znajo. Med drugim nam je to zaupal in pa nekje priznal tudi minister za lokalno samoupravo, sam gospod Žagar, da so gasilci tisti, ki znajo plemeniti vsaj štirikrat vsak evar, ki ga dobijo. Gasilci mislimo, predvsem v Šentjurju, da je takšen način sodelovanja in pa financiranja, ki je sedaj prisoten v naši zvezi, eden izmed boljših. Namreč omogoča nam redno delovanje, redno usposabljanje, opremljanje in pa seveda tudi izpolnjevanje vseh pogojev, za kar smo pravzaprav postavljeni. Zato se nekje v prihodnosti želimo enakega sodelovanja in tudi financiranja, čeprav seveda računamo malce na oplemenitena sredstva, prihodnost glede na to, da je kar sama inflacija velika in pa seveda glede na to, da smo bili obveščeni ali pa vsem splošno znano, da so tudi določena sredstva iz proračuna, državnega proračuna, samo lokalno skupnost malo večja in tudi to nam je, ali pa na to nas je opozoril minister, da smo tem tudi uporabniki proračuna upravičeni do kakšnega procenta povišanja med vsemi ostalimi. Mislim, da to ne bo takšen problem, da se bomo to ali pa se bodo lahko dogovarjali tudi v prihodnje, kot smo si do zdaj. Mi gasilci pa se bomo trudili, da bomo tako doslej zagotavljali požarno varnost, varnost vsem našim krajanom, kar jim je tudi osnovna pravica. Čim boljše, mira je pa pri dobrem delu, pride tudi do kake napake, ki pa včasih je upravičljiva ali pa tudi ne. Upam, da bo takšne sodelovanje še ostalo v prihodnje in da bomo gasilci dobrodošli, tako v uradih občine kot do zdaj, pri vseh podžupanih direktorjev in županov in pa seveda tudi v takem sprejemu pohvaljeni ali pa grajani. Hvala lepa.